Prestajam vozilo Volkswagen Passat z 136 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, roka zmeti blažilnik, v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka zmeti blažilnik, v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zadnji izpušni lonec brez korozij in brez poškodb. Zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, sprede levo, roka, končniki, mačeta ter zmetenje. Vse je odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, sprede desno, roka, končniki, mačeta ter zmetenje v odličnem stanju. Sprednji odbijač ima na spodnjem delu manjšo površinsko praskico. Platišče sprede levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Zadnji odbijač brez prask in brez poškodb. Platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prag na desni strani vozila prav tako nepoškodovan. In še platišče spredaj desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.